Ne, no, ma no, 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 a veš, da je dajle konc septembra srečan je ob 25-letnici s vams. Vem. No pa veš, da se s Tomosovimi mopedi dobijo. Tega pa ne vem. No, pa jaz ga nimam. Ti ga pa imaš, pravzaprav ga je imel tvoj ate. Evo. A bi mi ga ti posodil, pa ga probamo spreckati. Se mi že zmenil, no? Ja, kaj, misliš, da ne bi laufal? Kdaj pa še star Tomos ni laufal, če zga povijek? Ja, okej, no. A imaš saj dele? Ja. Že počakaj. Se ne bo prvič. In sva se odpeljala proti Brankovem domu, da bi star moped naložila in odpeljala. Kako dolgo pa misliš, da je moped pri vas stal? Tam 40, 45 let mora biti, kar je parkiran neko prejši noter. Tole je. A ja, tole zadi je? Ja. Mal je založen. No. Čak si. Ne, glihen, mal. Tole bomo pa oba potrebna, ja? Torde. Sam tamle spredi, a boš ti spredi stopil, da? Da probamo tamle, da ne zlomimo vsega. Ne za kologa tule. Tekle, čak da ga pa toliko prim, da ga slikam. Veš kaj, tetale plastika je čist cela, pa mi je sprobal čraufat, da ga ne zlomimo. Kaj misliš? Ja, glede na to, da lahko šraufaš, kar? Zmaga, izkopala sva ga. Tekle, malo sem zmatran, pa malo mazan, ampak hodiče bo dobro vole. Se se bo videl moj avto, kdo? Ali bodo 50-letne pneumatike držale zrak? No, pustimo za enkrat tudi.
Teta, Stina, včasih ste se s temi mopedi vse posod vozili, a ne? Ja, tež smo še. Kje ste vam bili, ki sta bila s stricom Francom naredila z mopedom? V Bohinju. V Bohinju? Ja. Kako sta pa taj šla? Ja, tež smo šli v kop. Z mopedom. Koliko pa se je pa bilo? Prišla in pa brnečkava. Pa vidva, se pravi, s trem mopedom ste bili? Ja. Aha. Ona bila, sta bila vsak svojmo med bodo v kop. Naložen je. Zaigrat podrl se ni. Greva do doktorja Regendota. Da vidimo, kaj bo rekel. Jendo je strokovnjak, ki je včasih motocikle pripravljal tudi dirkačem. Sedaj pa z veseljem pomaga pri kakšnem starodobniku. Če ne drugače, z nasvetom. Ška je? Dobar dan. Dobar, le. Evo, Branko, tudi premekino se ni. Diga, ki ste ga podobili? To je od mojega strica Franca pa Branko toga Ateja. A ja. Moped. Tek smo ugotovili, da ne 45 let stoji. Tega, kaj je? Pa to sem tudi ugotovil, da je primo. Bata, ne? Ja, viš, da bo vse normalno. Daj pa mi povej, a se splača daleko ga mu prav. Ja. A se splača svečko ven vzeti pa našpricati kaj dijeli. Ja, sam. Takle, božnjiv če bi dal nafte. Nafte ne trebim? Ja. A veš, VD ni toliko agresivn, VD je veš, počasi, bolj počas dela. A ja? A ne. Nafto pa pustiti takle, ne veš koliko je, ne, 4 dni. Pusti, po pa sam to naredi, da glavo dol dejta. Ja. Sam glavo dol. Ni treba cilindra, pa lepo les v krogu, pa cek, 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 pa sta zmaga. Hvala. Ja, veš, ja resno, ja. A, ti si že odpel nek, tam. Čak na tipe. Ja. Zdaj ga ima pa. Vse ga lahko mojemo kar takle. Smah. Evo, pridobitev je pri hiši. Predna premza tudi na dela. No, mislim, da je prav, da med prvimi obvestim predsednika naše ja. Tomo sekcije našega društva DLT, AMD DLT. Tako. Kao še rekel, Marko? Brez besed sem, ko tole vidim, to jaz ostanem brez besed. Jaz že imam v glavi vse točno po vrsti, kaj bi jaz prvo naredil, če bi tole nek naredil. Jaz zdaj že delam, Emil, jaz že delam. sam prvo kot prvo, ne ga prehiter spucati. Ne. Ko tole, ko vidiš takle pristno, zaprašeno, zdaj, jaz sem rekel, vse sem dokumentiral, aha. Tole bo ostal zgodovinski moped. Ne bom ga rihtal, zaščitil ga bom, da bo tekle, da bo vozil. Zadeva je nora, lej gumes na pumpu. Ja. Na pumpu snih, lej pa držijo. Pa držijo. No lej, pa nekaj ti lej pokažem. Auspuh je štukan,
tako mora biti. Perfektno. In to bo ostalo. A res. Pa kaj se bo dole gor nekaj? En pleh z drotom prevezan. Tako je treba. Ja, ne, to bo držalo. Bravo. Fiksno. Evo, mu že nižam ceno. Tak zdaj si ga pa že upam lotiti zgubo. Ko sem ta več umazanijo dole spravo. Zelen je bil. Potem so pridobitev prišli pogledati strokovnjaki iz AMD Društva ljudske tehnike Šmartno v Paki. Viki s sinom Matejem in Joco ter organizirali konzili. Starejši ni. Kaj je 7-4 številko. No, daj mi pa reči približno, kjer letnik je lahko. Koliko je od kdaj do kdaj so je delali, ti na pamet veš? Se pravim, to je tu, se pravim, od 71 do 76. Je, bo prej tam kar od začetka bo moral biti, zato ker jaz sem zelo majhen bil, ko je že 30 let moped imel. Ja. Ko smo ugotovili, da je prevozil manj kot 20 tisoč kilometrov, smo šli nekaj malega popit. Ja. Dajmo enega na Tomosa. Zdravje. Na lepoto. Svečka je morala počakati do naslednjega jutra, ko je prišel sosed. Slavza, imaš tole... Ključ, zdrav. Jo. Dej. Ja, vedi, upam, da ga ni. Čekaj, re, da me smo priprimo. Čekaj, upam, da ga ni. Ne, o, super je to. Bo. Ja. Ker v več kot 40 letah bi pa le to primil, ne? Kaj bo še rekel, majster, kaj kaže? Čuj. Na prvi pogled je siva, to se pravi, da je bil žik fajn zaštelan. Dej, imaš naftar. Mal. In van sta nalila kurilno olje. Tudi dobro. Da ne bomo zlivali nafte, bomo pa lepo po vojaško naredili naftirali vozilo. Poglejte, kaj se sveti. Taka razlika, ha? Tak, se vidimo čez 4 dni. In seveda, 28. septembra na Vranskem.